nas čaka zanimivo potovanje. Verjamemo, da ste že pripravljeni, da se v naslednjih minutah potopimo v zgodbe iz drugih delov sveta. Halo? Ja, živijo. Ja, živijo. Kje si ti? Doma sem. Aha, okej. Okay. Viš kaj, jaz sem spet eno bedarijo naredil. Kdaj pa ti ne delaš bedarij? Ja, okej, okay, vem. Ja, ja. Ampak, viš kaj, a lahko vsem prideš, no, prosim, pa mi pomagaš. Če, kaj si pa naredil? Le, se boš videla, ko boš sem prišla. No, sem, prosim, pri čim prej. Aha, no, okej, okay, niti bo, no, bom prišla. Dio. Ja. Kaj si delal s tem? Ja, noč prd sem dal, ne? Aha. Na koliko si pa prav? Kaj s tem misliš? Je, na koliko stopinjah. Ja, ne vem, dal sem do fula, pa da se čim bolj opere, ne? A centrifuga je bila tudi do fula? Ja, seveda ne, da sem šel žame dober. A si ti spoh sortiral, preden si dal prd? Sortiral? Ne, zakaj? Moški. Dobar dan. Dan. Evo, midva sva pa slišala, da tlele nam lahko kako pomagate, ne? Ker midva sva ga malo polomila. Ga je malo polomil, ja. Ja, pa naj zanima, če se da še kaj rešati. Ja. Kaj se ti je zgodilo? Ja, pravzaprav sem hotel svoje prilo oprat, pa ni šlo. Mislim, jaz sem kar... Ni sortiral stvari. Se pravi, si vse zbetel v en stroj in oprav. Ja, pa do fula sem ga dal. Pa še na najbolj določe si ga dal. Ja. Se pravi, si ga skuhal. Recimo, ja. Pogledamo, kaj se je zgodilo, ja, pa kaj lahko prosim. Še rešimo. Ja, prosim, ja. Uh-huh. To je ena majica, predvidevam, da je bila bela. Ja, čist. Uh-huh. In ima barve od vseh drugih oblačil, ki si jih zraven pravo, ne? Tako je, ja. Se pravi, majčka, še ena majica. Mm, pa ta se je pa še malo skrčila, če se je spomotem, ja. Se ti zdi? Je prej bila tak, to ne bi bila v bistvu spalna srajca, ne? Aha, se ker je bila previsoka temperatura, ne? Ha, bi moral na nižji temperaturi. Ja. In zopet majica, se pravi, kar nekaj belih stvari, ki si jo obarval. Ja. Mm. Zraven si prav pa tudi ta pulover. Tudi, ja. Je volnen. In predvideva, da je bil tudi precej večji. Ja. In ta je čisto druge barve, ne? Mm-hmm. Preden damo, a bomo si pogledali, kako to pri nas delamo? Ja, bi bilo fajno, če lahko postopek vidva. Potem pa dajmo to mi v košarico in gremo do strojev in tam pogledamo, kako in kaj moramo to. No, super. Hvala. To boš drugič znal, ne? Ja. Ja. Pepe, no.